Porter Milan sem ponovno na sledi resnice, čeprav ta posnetek poslušate na 8. marec, je vse skupaj nastalo že dan prej, torej 7. marca. Zakaj? Namreč jaz sem iskal dva predstavnika, dva Mariborčana, ki v tem zbezljanem in ponorelem svetu še vseeno znata ceniti tradicionalizem, znata ceniti praznik 8. marec in znata ceniti svoje žene, kaj ti pravi Štajerc, čeprav na nek način skozi vso leto ne hote in ne po lastni krivdi, seveda, zanemarja svojo partnerko 8. marca, vse popravi za leto nazaj in za leto naprej. In zakaj 7. marca? Zato, ker pravi Štajerc že 8. marca zjutraj, takoj da darilo, takoj da rože, tako vse pravi ta dva moja kandidata, ki sem jo dobil po priporočilu njunih znancev. To sta gospoda Edvard in Alfons in dobili smo se tu pred eno od klasičnih mariborskih gostiln, ne? Ja, no. Dobro jutro, gospod Edvard. Ja, Edo. Tu zdaj smo pred Brucem, pač tu gostilna, ker tu parkiramo lahko, ne? Tu parkiramo, ne? V toti novi garažni, treba iti s korakom, ker tu zdaj bolj poceni, ne? Tukaj je včasih stala samopostrežna, zdaj pa nimamo center, ne? Pa smo lačni. In tu zdaj mi parkiramo, ker pa smo tu ravno, ne? Fon začaki, no, kaj, vse pa ne boš zamudo, nič, no. Ja, no, neke vročine ni, ne. Ja, no, in ker smo glih tu, zdaj gremo v Bruca, da, ker vedno moš ti plan narediti, ne. Danc je posvečeno na kupovanju našim žen, da se jim posvetimo, to tako izjutraj damo, one moraš jih spoštovati, tudi če kaj ga kik samo čez leto, to zdaj danc je posvečeno njim, to si vzame. Ali odstupimo, ali boš kaj? Ja, pravi Maribor, ja, gremo, no. Ja. Mariborčan si vzame ta dan, da pač z ljubeznjo kupi ženi to, kaj si zaslužila. Ker bilo kake so, pač en dan jim moraš, razumeš, posvetiti zem, ne? No, naj povem, da je minila že ena ura in še vedno smo v tem prvem lokalu in zdaj bi počasi že lahko šli, ne, gospod Honza? Kam bomo šli? Hulje minus 14, kam se ti zaganja? No, čaki malo. Držalo, Marica, ne? Eno še daj, no. Ja, pa če ne smem toči, če? Kavo, no, daj, kaj se noro delaš, no. V kavo vli, not pa daj še trikrat, kaj zdaj? Cene imaš tak take, da bi po sebe v kristalnem kozarcu nam mogla postreči. Pa zakaj je... Zakaj je to nujno povezano? Zdaj plan, zdaj gremo, ne. Zdaj pa jaz se res ne bi pil, ne bi smel. Ja, pa enega boš, no pa ne seri. No, naj bojim, da smo se končno le premaknili z Edotom in Alfonzom ob tem nakupovanju darila za 8. marec, ampak ne gremo v središče mesta, ampak proti občini, ne. Zakaj, Edo? Zato, ker... veš kaj, more prava cirkulacija biti, zato gremo prvo tu v Dželozo, pol pa hitro dol zavijemo v mesto, pol pa smo takoj, nekaj to je zdaj živ proces. Je, da gremo pod pravim kotom, ali kaj? Proces je, viš, zdaj smo tu not, ne, zdaj pa servo zdaj trikrat ta še ono, ne. Pa se res ne bi alkohola jedal. Čaki, duple, kar daj, kaj se nam odiče, viš, da kupujemo, kaj gledaš, če kupujemo za žena, kaj si smešan ti? Pa lahko, prosim, zdaj. Pa enega, no, pa kaj si tiče? Oj. No, končno smo se torej le premaknili in smo v mestu, ta trenutek na Grajskem trgu, tukaj stojimo in... A, kaj si, jaz ne moram vedeti, 7. marec je pa tak mrzlo, vun je minus 20, daj ne se zabavi, veš kaj najhujše pri takem razu, da si ti žejn. Ja, to lahko dehidriraš, Fonza. Pa to te vse, no, to ti se osuši, to tu crkne. Gremo, tu crkne. Na odprti šan gremo tu. A, kaj si ti, no. Kaj res moramo. Šest kuhani, halo, šest kuhani. Oj, pa prosi vas, jaz ne bom. Intervju mamo modiser, kaj si smešan, ti šest kuhani. Ne bom več pil, še nič nisem. Kaj hreno ko poleg? Kaj je cukra na vodo? Daj mu hreno ko malemu poleg. Daj 9, ker ga nem čako, 9 daj kuhani. Daj no ne, se joči. E pa kdaj bomo kaj kupili? Ja, zdaj gremo. No, zdaj smo se pa vse malo premaknili in po pričevanju mojih dveh gostov, samo malo da povem, no, Fonza. Bomo zdaj počasi kupili darilo za 8. marec, čeprav smo šli že mimo dveh cvetličarn. A kam hitiš, to te stare rože, veš da ob 4, kome sveže režejo. Pred četrtu nemo kup, kam pritiska? Popovda. Ne mi ja svoj ženi dal starih rož, kaj si ti zmešal? Zdaj smo se pa zjutraj dobili. Ja, ker je to plan, mora biti plan. Kaj te škiliš, ti toliko? Rezano cvetje, rezano cvetje. Kaj škiliš? Te reko mraz pa že. Opa, levi blinker, levi blinker, levi blinker. Gremo not. Pa to je cvetličarna. Neke vrste, neke. Bla je včasih, da več špricerov. Vrki, no tako, dragi dame, gospodi, jo pa zakaj spoj, pa to ni cvetličarna, ne tu note reda, Fonza. Gremo not, mali, ker moramo dvigni, tu dvignemo. Kaj dvignemo, dvigovali? Dvignemo, veš kak, v vago, šest špricerov. Šest, ne, prosim, jaz ne moram več. Velke. Ne. Ne nam i male toči. Fonza, se pa gremo in vas kup. Žele bodo ma. Čaka, daj namo, Jesus Kristus, ja. Kako se pa obnašal? Daj sklopi to.